the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. Pop, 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 pop. Dobar dan. Ne vem, kako ste prišli do sena, ampak če vam je važan smeh, ste stisnili pravo tipko, prišli ste do sen. Jaz sem Trsta in to je Prleška oddaja Cekar TV. No, kad nam utrošili preveč elektrike, bomo šli takoj na aktualno temo. To je zdaj Vuzen in s terena se nam oglaša naš Cekar, to je Cekar. Oh, že takoj terenske težave v prvi oddaji. No, pozdravljeni, javljamo se iz terena. Tukaj šalenec iz tradicionalnega pokanja in ob sebi imam gospoda Prdanovskega. Pozdravljeni. Bog daj. No, prvo bi vas vprašal, kaj sploh o tem vašem priimku, zakaj Prdanovski? Ja, to mi je zdaj nekdar mati dola takši ime, ne, zakaj gli točno ve, ne, se tudi sem spetola, ne. Jaz pa mislim, ka vem zakaj. No, gremo k naši temi oziroma dogajanju. Malo mi povete več o tem, kaj se sploh gre pri totem pokaj. Ja, vi ste pokaj, ne, tu imamo šalnice že tradicionalno, že par let, ne. Pač, največja poanta je tega vsega je, da se za veko noč dobimo oziroma zavuzani in se malo podružimo pa veselimo, ne. Aha. Pa lahko povejte malo več o tem, pač kako poteka to, kaj se dela pri totem pokaj. Ja, pač to imamo fasle, ne, nekaj od 50 do 200 litrov, zdaj točno en, ne, pol litru gor ali on. Treba zamemo krbit, takšo kamnito zadeva, ki se dokupete, vliješ malo vode gor ali pa šprico, zdaj odvisno kaj, ne. Treba počakaš par minut za šalko, kaj spijaš, greš lepo potle do ene dolge palca, zakuriš na druge konce, greš do fosla, prižgaš in poče, ne. Aha, pa fes poče. Fes poče, saj si lahko pogledate v zadnje, ne. Te bomo zdaj to pogledali iz terena za Cekar TV, Cekar. Evo ga, posmo nazaj vodaj, vsaka vam časka ste še vedno tu. Tudi jaz smo že Cekar krede za odneste k žegne, upam, da tudi vi v tem že kaj študirate. No, medtem, ko pa bo naš Cekar še najšel kakšnega pacijenta, pa mi skočimo na hitro na naše oglase. Ja, smo že nazaj. Djorka dobrega, tega pa res nigi njega. No, z režije, ne vem, ker mi sporočajo, ka lahko letimo nazaj na teren, tam nam ceka že novega pacijenta, pa vidimo, kaj nam zdaj pripravlja. Evo, spet se javljamo živo iz naše oddaje. Imamo tukaj enega pacijenta, ki še zdaj ne ve, kako mu je ime, upam, da mama ve, ne? Samo no? In imamo tukaj par vprašanj, samo za njega. Zanima me, kako ste prišli sem, pa zakaj seveda ste prišli sem? Kako sem prišel tukli, ne vem. Ja, zakaj sem pa tu, pa tak vsake ve, zdaj pokaja, ne? Pokaja to, po čem, po pijači pokaja, to je zdaj kako vidim, pa to ne? Ne, po fasli se pokaja, fasli. A po fasli, aja. Kaj pa te to poleg zdaj pri vas, 100 liter, pa to je za kjerega še poleg ti, ali kaj? Ne, to mu njo, samo vete kak je, ne, namreč imeti suhi šijak pa delati, ne, to ne gre. Normalno, meni pa ne je ponedal, ne. Ja, gremo dalje, naslednje vprašanje. Smo čuli, ne, za volo vas smo prišli sej mogoče, če ste toti brezimenski, da bi naj nekšno Chuck Norris ovija derbi, no, pomalen, Chuck Norris derbi imela vija Chuck Norris ozirama, ka ste vi nečega premogate, ne, pa smo zdaj prišli pogledati, če je to res, ne. Ja, mi ja smo še uradno ne vudrili, samo provio, pa naj bija boljši, ja. V čem pa to, če lahko pitan, pa tako po dočki, ja, levo, desno? Ja, ja znam špricar tako piti, kako ga u ne bi piti. Aha, ja, te bomo to malo preverili.
prvič v živo, samo ti, upam, da nam grota, upam, da se nas potere skip, pa ne to, bi malo demonstrirali pa to, ne? Lahko? A pite, zdaj moram. Pa, če z očmi lahko spijete, ne? Te ja, če pa ne, ne vem, to vi vidite, kaj treba. Pod očke gradnete. Zgočalo, se malo maknem. Zato pa pimo, pimo ga, saj je vince nebo da. Jasnaš, ti pri moje greške, ti pri moje greške. Ste videli to? Bo like, bo? Kako se zdaj počutite, če, bo te, če ne kakšen vulkan veljeta, mi povete? Ali pa se jim preventivno mekne? Tu nada, ej, samo občutek. Fenomenalno, še boljše? Še boljše kako fenomenalno? Ja, boljše, ne. Še boljše vloče, ima pa puno kupico. Kalar! Pa ćemo te to en liter še poleg. Kalar, daj rumno za najdva. Mi pa se vraćamo spominu na našega vprašaj imena u naš studio. Izvoli. Adio, babe. Papa. Ja, nikoli se ne ve. Mogoće pa se kdo vdore da v naše daje. Kdo ve, jas ne. No, to je izvnešnje daje, telko, kelko, levo, desno, vse. Smeh je pol zdravja, pa še kakšen čvap soj. Tako, smejte se, samo paste se prdanovskega. Čau.